Drage spletne aktivistke, borimo se za čudovito vero islam, ki podpira pravice žensk povsod. Samo malo vas želim spomniti, kako v resnici izgleda življenje pod to ideologijo. Gre za star video, a je še vedno prav tako resničen. Ojoj, pripravite se na pravo poslastico in upam si reči presenečenje. Vaše ideološko delo je namreč zelo, zelo dobro in zelo pomembno. In morda bomo prav zaradi vas lahko vsi živeli v takšni resničnosti. To je tisto, na kar so te ljudje čakali. Prihajali so sem dan za dnem. To je umetnost. Več kot 1 uro je poročala brez najmanjših težav. In kaj se je potem zgodilo? Naša kamera, mimogrede to je Lara Logan in to je video izpred let, kot lahko vidite po kakovosti. Moja baterija se je izpraznila. Izpraznila. In morali smo za trenutek ustaviti. In nenadoma me Baja pogleda in reče: moramo ven od tu. Baja tukaj ni zadovoljen. On je Egipčan, govori arabsko in sliši, kaj množica govori. Ja, razume, česar nihče drug v ekipi ne razume. V redu. Torej, Lara Logan je bila v Egiptu in snemala, da bi razumela, kaj se dogaja s spremembami v vladi. Mislim, da je bilo to leta 2011. Nisem povsem prepričana. Ne citirajte me glede tega. In tam je snemalno ekipo, da bi govorila z ljudmi in moškimi na tem protestu. To je zelo pogumno dejanje, a morda tudi malo neumno, ker vsi vemo, kako se ti moški običajno obnašajo. Kakorkoli, tam je s svojim varnostnikom. In ko se baterija kamere izprazni, je varnostnik rekel: moramo takoj ven od tod. In ona vpraša: zakaj? On pa reče: moramo iti zdaj. Tako je. Kasneje so mi povedali, da so govorili slecimo jih hlače. In kar naenkrat, še preden sploh dojamem, kaj se dogaja, začutim roke me grabijo za prsi, za mednožje, me primejo od zadaj. Mislim, ni tako, da bi bila ena oseba in potem preneha. Je ena oseba, pa še ena, pa še ena. In vem, da je Rej tam. In me grabi ter kriči: Lara, drži se me, drži se me. Ko jo je množica potegnila v kaos, je kamera posnela njen krik. To je srce parajoče. Dobesedno 5 sekund pred tem videom so se vsi smejali in bili prijazni do nje, ker so bili na kameri. Vsi ti moški, poglejte to. Juhu, juhu, smo na kameri, smo na kameri. To je tako zabavno, to je tako zabavno, to je tako zabavno. Ne ve še, da jo bo v nekaj minutah doletelo pravo spolno nadlegovanje. Nek naključni moški jo bo prijel za mednožje, ona pa kot novinarka nima pojma, kaj jo čaka. Ne pozabite, na Zahodu mislimo ali pa se pretvarjamo, da mislimo, da biti novinar pomeni, da imaš pravice, da si zaščiten, da te v vojni coni ne bodo ubili ali zlorabili. Kot novinar lahko greš v nekoliko nevarne situacije in te bo to zaščitilo. Pa vendar, ko gre za te ljudi, ni tako. Si svetlalasa, lepa ženska, hoče malo tega, daj naj vzamem. Zdaj me grabijo za mednožje. Mislim, ni tako, da bi bila ena oseba in potem se ustavi. Je ena oseba, pa še ena oseba, pa še ena oseba. In vem, da je Rej tam in me grabi ter kriči: Lara, drži se me, drži se me. Ko jo je množica potegnila v kaos, je kamera posnela njen krik. In kričim, misleč, da če bom kričala, če bodo vedeli, bodo nehali. Veš, če jih bo kdo ustavil, ali pa se bodo ustavili sami, ker je to narobe. In bilo je ravno nasprotno. Bolj, ko sem kričala, bolj jih je to spravljalo v bes. Glejte, če bi pogledali v islamska pravila ali karkoli, bi rekli nekaj norega v smislu: če ne kričiš v tistem trenutku in jih ne ustaviš takoj. In to je citat imama iz videa, ki smo ga pregledali pred nekaj dnevi. No, potem ne moreš čez nekaj dni priti in se pritoževati zaradi tega. Kaj pa pričakuješ? Ustaviti jih moraš v tistem trenutku. In vendar, ona pravi: poskusila sem. In bolj kot sem kričala, bolj so nadaljevali. Bolj kot so uživali v boju za moč, bolj so cenili ta zelo seksualiziran trenutek, ko so lahko zgrabili blond novinarko in ona kriči, oni pa ne morejo storiti ničesar glede tega. Nekdo v množici je zakričal, da je Izraelka, Judinja. Nobeno od tega ni res, a za množico je bilo to, kot bi vrgel vžigalico v bencin. Divji napad se je spremenil v morilsko bes. Ena roka mi je na reju. Izgubila sem lokalnega pomočnika, izgubila sem voznike, izgubila sem vse razen njega. In čutim, kako mi trgajo oblačila. Mislim, da so mi srajco, pulover popolnoma strgali.
Moja srajca je bila okoli mojega vratu. Čutila sem trenutek, ko se je moj modrček strgal. Strgali so kovinske sponke mojega modrčka. Strgali so jih narazen. In to sem začutila, ker sem začutila zrak na svojem prsnem košu, na svoji koži. Torej, zdaj ni samo, da je blondinka, Judinja, cionistka, kar tukaj ni pogosto. Ne vem, če je cionistka, ampak to ni res. Zdaj je praktično gola na protestu, polnem žensk, moških, ne žensk. In začutila sem, kako so jih strgali. Dobesedno so mi raztrgali hlače na koščke. In potem sem začutila, da so šle še spodnjice. In spomnim se, da sem pogledala gor, ko so moja oblačila popustila. Spomnim se, da sem pogledala gor in jih videla, kako slikajo s svojimi telefoni, bliski njihovih kamer na telefonih. Rej je povedal, da se je znašel z rokavom tvojega suknjiča v roki. Bil je popolnoma strgan od preostalega suknjiča. V tistem trenutku sem čutila, da je Rej moje edino upanje za preživetje. Veš, gledal me je in videla sem njegov obraz. Med nama je bilo morje ljudi, ki so naju očitno oba vlekli in tepli. Niti nisem vedela, da me pretepajo z drogovi zastav, palicami in drugimi stvarmi, ker tega sploh nisem čutila. Saj sem zaradi spolnega napada čutila le njihove roke, ki so me znova in znova posiljevale. Posiljevali so te z rokami. Ja. Neprestano. Spredaj, zadaj. In nisem vedela, ali se bom lahko držala Reja. Držim se ga, nisem ga hotela izpustiti. Mislila sem, da bom umrla, če Izgubimo prijem nanj. Torej, kako se počutimo? Čudovito, kaj ne? Drage novinarke tam zunaj, ki podpirate proislamistično agendo, to bi se lahko zgodilo vam. Ja, slastno. Čudovito, tako lepa zgodba. Lahko bi šli na protest in poskušali posneti, kaj se tam dogaja. In lahko bi ti slekli vsa oblačila in te večkrat posilili z rokami, kot je rekla, in morda bi preživela. Morda pa ne. Pravzaprav nimam podrobnosti o tem, kako je preživela. Naj preverim, samo trenutek. V redu, tukaj imamo podrobnosti, prijatelji. Lara Logan je preživela brutalen spolni napad in pretep v Kairu, na trgu Tahrir 11. februarja 2011, potem ko jo je rešila skupina približno 20 egiptovskih vojakov in skupina domačink, ki so posredovale. Loganova, glavna dopisnica za zunanje zadeve pri CBS News, je poročala o praznovanjih po odstopu predsednika Husseina Mubaraka, ko jo je množica več kot 200 ljudi obkrožila in ločila od ekipe. Napad je trajal približno 25 do 30 minut, preden je skupina Egipčank, ki so taborile blizu ograje, stopila skupaj okoli nje, nato pa je prispelo še približno 20 egiptovskih vojakov. Loganova je napad opisala kot dolgotrajen in brutalen spolni napad ter pretep. Kasneje je povedala, da je med napadom mislila, ne samo, da bom umrla, ampak bo to mučna smrt, ki se bo vlekla v nedogled. Potegnili so jo na varno, rešili in nato odpeljali nazaj v njen hotel, preden je naslednji dan poletela nazaj v Združene države, kjer so jo 4 dni zdravili v bolnišnici. V množici je bila ločena od svoje ekipe CBS in svojega telesnega stražarja, nekdanjega člana britanskih posebnih služb. To je ogabna in gnusna zgodba. Ogabna in gnusna zgodba. Lara je mimogrede še danes novinarka in počne stvari, ki so neverjetno pogumne. Ampak to se je zgodilo. Takoj, ko so se kamere ugasnile, ko jim ni bilo več treba igrati in misliti, da bi lahko postali slavni zaradi te svetlolase ženske, so jo poskušali izkoristiti in zlorabiti in verjetno bi jo ubili, če ne bi bilo tistih žensk, ki so šle ven in jo rešile. Preprosto noro je, da te zgodbe niso splošno znane, da ljudje ne razumejo, da je to v resnici tisto, kar si želijo. To je v resnici tisto, kar počnejo. Jaz sem iskreno preprosto tako neverjetno sita tega. Hvala za vašo pozornost glede te zadeve.